To je bil trenutek, ko se je zame čas ustavil. Moj princ na belem konju je odpeketal. Ime mi je Mija. In nikoli več se ne bom zaljubila. Zelo pomembenega te imam za vprašati. Ja, povej. Kaj? A bi se poročila z mano? Nehino. Da res, kaj? Kaj moš vprašati? Ja. Če bi se poročila z mano. Kaj je s tabo? A se ti je čist mešal že kako ga? Ti nisi čist, a? Daj pa mi, pa ne štekam reakcije, no. Pa ne mi reči, da ne veš, da bi ta poroka res lahko vse med nama zgradila. Ej, od začetka bi lahko začela, no. Kaj je od začetka? Teb še res čisto trgal, mislim. Halo? Mija, pa kaj greš, no? Ej! Niti me ne glej s temi srnavimi očmi. Pa Mija, no! Oh, hola, desperado. Ćao. Julie, nekaj sem najdel. Kaj? Ja, sem si prav pripravil. Ti preberem. A znaš ti sploh brat, ali kaj? Pa daj nehi, no, hitam te malo. Veno. Evo. Strokovnjaki na eni ameriški univerzi, to ne znam točno počitati, tako se reče, so delali eno raziskavo in so ugotovili, da imajo ljudje, ki imajo neutemeljen strah pred živalmi, zelo veliko šanso, da se tega straha rešijo na tak način, da se čim več gibljajo med različnimi živalskimi vrstami. A je lušno? Sam spustila, jaz sem ti rekel. Kaj teče? Mleko teče bolj. Je to bi smislil, da bo koka tola? Je čist prezvezeno. Lušno, ne? Ja, po mojem bi se morala Mija malo pogovoriti, no. Ti bi se rad pogovarjal z mano, kaj? A? Daj, no. Pozabimo, kaj je bilo, no. A veš, sej još tekam, da si se ti nekaj napalil na Mijo zdaj, ne? A stari, Mija je moja. Tako da te v bistvu zdaj prosim, da se ne približuješ več. Kaj se, če ni fušije, pole dosti tak za vse? Ti imaš res jajca, prid sem v mojo pisarno in me gleda tu ksiht, ne? Poslušaš, kaj ti jaz govorim. Ego, nehaj me ignorirat. Čekaj, ona bionda si pa kar v redu takan.